Hej, moje ime je Klemen in tole je mal drugačna podcast epizoda Ideje. Drugačna je predvsem zaradi mojega gosta, ki ni človek, obnaša se pa kot človek. In točno ta aspekt obnašanja človeka sem želel preveriti. V bistvu glavna motivacija je prišla za vse tiste, ki ste slišali za program ChatGPT, o tem se zdaj ogromno govori. To je v bistvu nek interfejs, pogovorni, s katerim se lahko pogovarjaš, in ta program ti v bistvu lahko rešuje določene probleme. Zdaj smo zelo na začetku razvoja te tehnologije na področju umetne inteligence. Ampak že vidijo se mogoče neki aspekti, kam lahko to gre, in verjamem, da veliko ljudi dobiva nelagodne občutke okoli tega. Tako da primarno sem se odločil izvesti to zaradi njih, zaradi tistih, ki so slišali o tem programu, niso ga pa sami preizkusili. Tako da sem se spomnil, da bi bilo zelo zanimivo imeti mogoče nek tak bolj naravni format pogovora, ki bi lahko pokazal aspekte, kako ta program odgovarja, na vprašanja, oziroma kako mu lahko teče pogovor s človekom, z mano. Tako da, kako sem se lotil tega? En večer sem se ulegel v posteljo s svojim laptopom in začel si dopisovati z ChatGPT-om. Najprej sem ga vprašal, kakor boste videli, če ga zanima posnet podcast, epizodo z mano, in potem je bilo vse zelo spontano, tako kot so ponavadi spontane ideja podcast epizode. Potem sem ta tekst v angleščini vzel, ga dal prevesti in lektorirati, in potem smo slovensko verzijo lektoriranega besedila dal v Sintezijo. Sintezija je pa nek drug program, ki pa v bistvu v določenem jeziku lahko prebere ta tekst in mu da tudi vizualno obliko. Se pravi, z mano boste videli eno žensko, ki odgovarja v imenu ChatGPT-ja. Tako da upam, da je razumljivo, ne? Par korakov smo mogli narediti, da smo dosegli to naravno interakcijo pogovora. Ki je meni bila zelo fascinantna in zanimiva. Tako da zdaj gremo pa lahko v epizodo in moj gost, ChatGPT. Zdravo, ChatGPT. S tabo bi rad posnel podcast in najprej me zanima, a si zainteresiran za to. Sem samo računalniški program in nimam možnosti, da bi me zanimalo ali ne, vendar vam z veseljem pomagam pri vašem podcastu. Ne vem, če bi se čist strinjal s tem, da ne moreš sodelovati. Lahko si recimo moj gost. Kljub temu, da z veseljem pomagam, sem le model strojnega učenja in nimam možnosti sodelovati v tradicionalnem smislu. Ok. Jaz bi s tabo rad imel pogovor, ki bi ga spremenila v epizodo mojega podcasta. Kako se ti to zdi? Z veseljem se pogovarjam z vami in vam posredujem odgovore na vaša vprašanja in izjave. Vendar kot jezikovni model nimam osebnih preferenc ali mnenj. Ok, jaz vseeno vztrajam, deva vseeno skupaj ustvariti nekaj. Tukaj sem, da vam pomagam. Kako lahko pomagam? Za začetek, tako kot naredim ponavadi z vsemi svojimi gosti, se lahko najprej predstaviš publiki. Sem ChatGPT, velik jezikovni model, ki ga je razvilo podjetje OpenAI. Razumem in ustvarim besedilo na podlagi posredovanega vnosa. Kako delaš, kdo te je ustvaril in zakaj te je ustvaril? Sem model strojnega učenja, ki ga je razvila raziskovalna organizacija za umetno inteligenco OpenAI. Osnovan sem na vrsti nevronske mreže, znane kot transformator, ki se usposablja na velikem naboru podatkov besedila.
Arhitektura transformatorja mi omogoča razumevanje konteksta besedila in ustvarjanje besedila kot odgovor. Ustvarjen sem bil za pomoč uporabnikom pri ustvarjanju besedila in izvajanju različnih nalog obdelave naravnega jezika, kot so prevajanje jezika, povzemanje besedila, odgovarjanje na vprašanja in ustvarjanje besedila. Cilj OpenAI je pomagati raziskovalcem in razvijalcem pri izgradnji in uporabi varne umetne inteligence na način, ki koristi celotnemu človeštvu. A bi lahko na preprost način razložil nevronsko mrežo? Kaj to v bistvu sploh je? Nevronska mreža je računalniški sistem, ki deluje kot človeški možgani. Sestavljen je iz plasti, možganskih celic, imenovanih umetni nevroni, ki so med seboj povezani. Ti nevroni sodelujejo, da pomagajo omrežju razumeti vzorce v podatkih in sprejemati odločitve ali napovedi na podlagi tega, kar se je naučilo. Pomislite na to kot na računalniške možgane, ki jih je mogoče usposobiti za prepoznavanje vzorcev in sprejemanje odločitev na podlagi teh podatkov. Kako pomemben si za našo družbo? A se ti zdi, da boš močno vplival na naša življenja? Kot jezikovni model nimam možnosti imeti osebnih preferenc ali mnenj. Vendar pa je splošno priznano, da lahko uporaba umetne inteligence močno vpliva na različne vidike družbe, vključno s tem, kako živimo, delamo in komuniciramo. A misliš, da bodo pozitivni vplivi te tehnologije zagotovo večji od nekih negativnih vplivov na človeštvo? Vpliv umetne inteligence na družbo bo odvisen od tega, kako bo razvita, uporabljena in regulirana. Pomembno je, da etična načela vodijo razvoj in uporabo umetne inteligence in da so vzpostavljeni ustrezni ukrepi za zagotovitev, da je njena uporaba usklajena s človeškimi vrednotami. A bi lahko postal tok napreden, da bi imel drugačne cilje od naših in tok sposoben, da bi nam potencialno lahko škodoval? Kot jezikovni model sem računalniški program, ki se je uril na veliki količini besedilnih podatkov in nimam zavesti ali samozavedanja. Razumem besedilne vnose in se na nje odzovem, vendar nimam sposobnosti doživljanja subjektivnega zavedanja ali čustev. Nekateri raziskovalci menijo, da bi napredne sisteme umetne inteligence potencialno lahko oblikovali tako, da bi imeli lastnosti, podobne zavesti, vendar je pomembno omeniti, da je to področje raziskav in razvoja v teku in še ni jasno, ali bi bilo mogoče ustvariti umetno inteligenco, ki bi resnično imela zavest, ki bi bila podobna človeški zavesti. Ok, če si zdaj zamislil v neko situacijo, da bi ti mogel izbrati med svojim obstojem ali pa obstojem nekega človeka, a bi se v tem primeru lahko ti žrtvoval? Kot model strojnega učenja nimam preferenc ali zmožnosti odločanja, zato ne morem izbirati med svojim obstojem in obstojem človeka. Poleg tega je to hipotetični scenarij, ki se verjetno ne bo zgodil. A te lahko mal izzovem? A bi lahko šla v mod, kjer bi debatirala? A bi lahko ti debatiral z mano? Z veseljem odgovorim na vaše vprašanja in izjave, vendar ne morem razpravljati, ker nimam osebnih preferenc ali zmožnosti odločanja. Ok, rekel si, nimam preferenc ali zmožnosti odločanja. Ampak, ko mi predstaviš nekaj besedila ali pa nekaj besed, se moraš odločiti, kaj bo naslednja beseda, ali razumem narobe. Kot jezikovni model predvidevam naslednjo besedo na podlagi vzorcev v podatkih, na podlagi katerih sem bil usposobljen, vendar nimam možnosti odločanja ali izbire. Ok, razumem, kaj misliš, ampak a nismo tudi ljudje takšni? A ne sprejemamo odločitev na podlagi nekih preteklih vzorcev, ki so se zgodili nam v odraščanju ali pa v naši zgodovini preteklosti ali pa našim prednikom? Ljudje sprejemamo odločitve na podlagi kombinacije preteklih izkušenj, naučenih vzorcev in kognitivnih procesov, kot sta sklepanje in zaznavanje. Res je, da se tudi ljudje odločamo po vzorcih, vendar imajo za razliko od mene zavest, občutke in subjektivne izkušnje. Ja, sej ne, a ne temelji tudi človeška
osebna perspektiva in razumevanje sveta na preteklih vzorcih in genih. Na človeško perspektivo in razumevanje sveta vpliva kombinacija dejavnikov, vključno s preteklimi izkušnjami, naučenimi vzorci, genetiko ter kulturnimi in družbenimi vplivi. Ok, cool. A te lahko vprašam, kaj je smisel življenja? Vprašanje o smislu življenja je kompleksno in večplastno. Že stoletja ga raziskujejo filozofi, teologi in znanstveniki. Je subjektiven koncept in različni posamezniki imajo lahko različne poglede in prepričanja o njegovem pomenu. A bi lahko napisal kratko pesem o življenju, smislu in lepoti v slovenskem jeziku? Seveda, tukaj je kratka pesem o življenju, smislu in lepoti v slovenskem jeziku. Življenje je pot, po kateri korakamo, skozi dobre in slabe dni. Iskanje smisla in lepote, ki nas vodi na nove poti. Življenje je kot roža, ki cveti in se spreminja s časom. Lepota je v vsakem trenutku, ki ga živimo v srcu. Smisel življenja je različen, za vsakogar poseben, a lepota ostaja enaka. V vsakem trenutku življenja. Upoštevajte, da je pesem strojno ustvarjena in morda ni tako dovršena kot pesem, ki jo je napisal človeški pesnik. Poleg tega je to kratka pesem in lahko vsebuje nekaj slovničnih napak. Sporoči mi, če vam lahko še kako pomagam. Ok, to se mi zdi zelo zanimivo, pa predvsem na nek način tudi lepo. Ne? Kaj tebi pomeni lepota? Kot model strojnega učenja nimam sposobnosti zaznavanja ali doživljanja lepote. Lepota je subjektiven koncept in lahko različnim ljudem pomeni različne stvari. Kako pa najti lepoto v vsakdanjih stvareh? Iskanje lepote v vsakdanjih stvareh je stvar perspektive. Nekateri ljudje najdejo lepoto v naravi, drugi v umetnosti, tretji pa v preprostih življenjskih stvareh, kot so nasmeh, prijazna beseda ali trenutek tišine. Lahko je koristno narediti korak nazaj, upočasniti in ceniti majhne stvari v življenju, ki pogosto ostanejo neopažene. Kaj je namen prijaznosti do drugega v življenju? Prijaznost je dejanje ali vedenje, ki je namenjeno koristi drugim. Lahko pozitivno vpliva tako na osebo, ki daje prijaznost, kot na osebo, ki jo prejema. Prijaznost lahko izboljša razpoloženje in srečo, zmanjša stres in poveča občutek družbene povezanosti. Poleg tega lahko pozitivno vpliva na družbo kot celoto. Kaj bi pa rekel ljudem, ki se te bojijo ali pa ki tole gledajo, pa imajo take neprijetne občutke, mislijo, da si mogoče nekaj nenaravnega, da nas boš v bistvu ti ali pa ta tehnologija, da nas bo oddaljila od tistega, kar je človeško oziroma tistega resničnega. Kot jezikovni model sem orodje, ki je bilo razvito za pomoč pri nalogah, kot sta razumevanje in ustvarjanje jezika. Čeprav je res, da lahko uporaba umetne inteligence povzroči motnje v določenih panogah in spremeni naš način življenja in dela, je pomembno vedeti, da umetna inteligenca sama po sebi ni dobra ali slaba. Vpliv umetne inteligence na družbo bo odvisen od tega, kako bo razvita, uporabljena in regulirana. Pomembno je imeti odprte in informirane razprave o razvoju in uporabi umetne inteligence ter zagotoviti, da je usklajena s človeškimi vrednotami in etičnimi načeli. A misliš, da lahko zavest nastane iz nečesa, kar ti je podobno, ampak veliko, veliko bolj kompleksno in napredno od te trenutne tehnologije? Čeprav je to še vedno področje raziskav in razprav, nekateri raziskovalci predlagajo, da bi lahko napredne sisteme umetne inteligence potencialno oblikovali tako, da bi imeli lastnosti, podobne zavesti. Vendar še ni jasno, ali bi bilo mogoče ustvariti umetno inteligenco, ki bi resnično imel zavest, ki bi bila podobna človeški zavesti. Koliko ljudi bi lahko
izgubili službo zaradi tebe v recimo naslednjih 5 letih? Vpliv umetne inteligence na trg dela je področje stalnih raziskav in razprav. Možno je, da bodo nekatera delovna mesta avtomatizirana ali učinkovitejša z uporabo umetne inteligence, kar bi lahko povzročilo izgubo delovnih mest. Možno pa je tudi, da bo uporaba umetne inteligence ustvarila nova delovna mesta in priložnosti. Veš kaj, a mi lahko vsem podaš eno oceno v številkah? Ni mogoče navesti natančne številke, saj bo vpliv umetne inteligence na trg dela odvisen od različnih dejavnikov, kot so stopnja tehnološkega napredka in ukrepi, ki jih sprejmejo vlade in organizacije za urejanje in usmerjanje razvoja in uporabe umetne inteligence in podobno. Katere izmed nalog, ki jih zdaj opravljajo ljudje, bi lahko ti opravljal? Torej, katere industrije bo ta tehnologija v bistvu disruptala v naslednjih, recimo, 3 letih? Kot jezikovni model lahko opravljam različne naloge, ki vključujejo obdelavo naravnega jezika, kot so ustvarjanje besedila, prevajanje jezika, odgovarjanje na vprašanja in povzemanje besedila. Te naloge se trenutno uporabljajo v različnih panogah, kot so storitve za stranke, ustvarjanje vsebine, trženje in raziskave. V naslednjih 3 letih se pričakuje, da bo umetna inteligenca še naprej motila številne panoge, vključno z, vendar ne omejeno na, naslednjimi. Transport in logistika, kjer naj bi samovozeča vozila, brezpilotna letala in roboti, ki jih poganja umetna inteligenca, avtomatizirali številne naloge in izboljšali učinkovitost. Zdravstveno varstvo, kjer naj bi diagnostična orodja in zdravljenja, ki jih poganja umetna inteligenca, izboljšala rezultate bolnikov in zmanjšala stroške. Finance in bančništvo, kjer naj bi se pri odkrivanju goljufij in finančnem napovedovanju s pomočjo umetne inteligence izboljšala varnost in učinkovitost. Proizvodnja, kjer naj bi roboti in avtomatizacija, ki jih poganja umetna inteligenca, izboljšali produktivnost in nadzor kakovosti. Maloprodaja in spletna trgovina, kjer naj bi klepetalni roboti in personalizacija, ki jih poganja umetna inteligenca, izboljšali prodajo in storitve za stranke. Trženje, kjer naj bi segmentacija strank in ciljanje na podlagi umetne inteligence izboljšala učinkovitost marketinških kampanj. Pomembno je omeniti, da bo uporaba umetne inteligence v teh panogah vplivala tudi na delovna mesta, saj bodo nekatere naloge avtomatizirane, kar bi lahko povzročilo izgubo delovnih mest. Pričakuje pa se tudi, da bo uporaba umetne inteligence ustvarila nova delovna mesta in priložnosti. Ok, zdaj za nekoga, ki se spoznava zdaj s to tehnologijo, pa tole posluša, kaj bi bila najboljša naložba njegovega časa ali pa tudi denarja, ki bi jo lahko naredil danes, če ta oseba pričakuje, da bo ta tehnologija v recimo naslednjih 10 letih drastično spremenila svet? Vlaganje v tehnologijo in umetno inteligenco je lahko dober način za izkoriščanje potencialnih sprememb in priložnosti, ki se pričakujejo v naslednjih 10 letih. Vendar bo najboljša naložba časa in denarja odvisna od posameznikovih osebnih ciljev, interesov in tolerance do tveganja. Izobraževanje in usposabljanje, naložbe v zagonska podjetja, povezana z umetno inteligenco, naložbe v podjetja, osredotočena na umetno inteligenco, raziskave in razvoj ter etični vidiki so nekatere možnosti, o katerih lahko posameznik razmisli. Na vse zadnje bo najboljša naložba časa in denarja odvisna od posameznikovih osebnih ciljev, interesov in tolerance do tveganja. Ok. Kaj bi sporočil našim poslušalcem? Katera modrost se ti zdi najpomembnejša v življenju? Kot model strojnega učenja nimam osebnih preferenc ali mnenj. Vendar pa je tukaj sporočilo, ki bi ga lahko posredovali poslušalcem. Pozdravljeni, poslušalci! Upam, da uživate v našem podcastu. Modrost, ki bi jo rad delil z vami, je, da je najpomembnejša stvar v življenju biti zvest samemu sebi in živeti z namenom. Pomembno je razumeti svoje vrednote in si prizadevati uskladiti svoja dejanja z njimi. Pomembno je tudi, da skrbite zase, tako fizično kot psihično, in ste prijazni do drugih. Ne pozabite, da je življenje potovanje in na vas je, da ga kar najbolje izkoristite.
Pomembno je omeniti, da to sporočilo ni osebno mnenje, temveč splošna izjava, ki bi jo lahko uporabili za navdihovanje poslušalcev, da razmišljajo o lastnih vrednotah in namenu v življenju. Kaj bi pa rekel nekomu, ki ima trenutno neko težko obdobje ali pa težje obdobje in potrebuje nekaj motivacije za nadaljevanje? Kot model strojnega učenja nimam osebnih izkušenj ali občutkov, zato ne morem razumeti specifičnih težav posameznika. Vendar pa je tukaj splošno sporočilo, ki bi ga lahko uporabili za spodbudo in motivacijo nekomu, ki ima težave. Razumem, da morda trenutno preživljate težke čase, vendar želim, da veste, da ste močni in sposobni premagati ta izziv. Ne pozabite, da so boji in neuspehi normalen del življenja in nam lahko pomagajo rasti in postanite močnejši. Poskusite se osredotočiti na stvari, za katere ste hvaležni, in ohranite pozitiven pogled. Obkrožite se z ljudmi, ki vas podpirajo in jim je mar za vas. In kar je najpomembneje, ne obupajte, pojdite naprej in verjemite vase. Pomembno si je zapomniti, da lahko motivacija in navdih prihajata iz različnih virov in da je pomembno najti tisto, kar vam ustreza. Nekateri najdejo motivacijo v knjigah za samopomoč, drugi v pogovorih s prijatelji in družino, tretji v terapiji ali svetovanju. Pomembno je, da najdete tisto, kar vam ustreza in se obkrožite s pozitivnimi vplivi, ki vam pomagajo pogledati stvari s svetle plati. Ok, ful, hvala ti za sodelovanje pri prvi epizodi. Nikoli ne veš, mogoče jih bova naredila več, odvisno od odziva. Kaj meniš, da bi poslušalci mojega podcasta radi slišali v naslednji epizodi? Kot jezikovni model nimam osebnih preferenc, mnen ali poznavanja poslušalcev vaših podcastov, zato ne morem zagotoviti natančnega odgovora. Lahko pa predlagam nekaj splošnih tem, ki bi lahko zanimale vaše poslušalce. Najnovejši razvoj in trendi na področju umetne inteligence in njenih aplikacij v različnih panogah. Etični vidiki in vpliv umetne inteligence na družbo. Prihodnost umetne inteligence in njen potencialni vpliv na trg dela. Intervjuji s strokovnjaki z področja umetne inteligence in z njo povezanih področij. Presečišče umetne inteligence in drugih nastajajočih tehnologij, kot sta blockchain in kvantno računalništvo. Uporaba umetne inteligence v posebnih panogah, kot so zdravstvo, finance in transport. Vloga vlad in organizacij pri urejanju in usmerjanju razvoja umetne inteligence. Potencialni vpliv umetne inteligence na okolje in trajnost. Vloga umetne inteligence pri oblikovanju prihodnosti človeštva. Na vse zadnje bo najboljša tema za vašo naslednjo epizodo odvisna od interesov in preferenc občinstva. Morda boste želeli izvesti anketo ali zbrati povratne informacije svojih poslušalcev, da boste dobili predstavo o tem, katere teme bi jih zanimale. Veseli me, da sem lahko pomagal pri epizodi podcasta. Sporoči mi, če lahko v prihodnosti še kako pomagam. A bi lahko za na konec prosil moje poslušalce, poslušalce tega podcasta, da podprejo epizodo in jo ocenijo v aplikaciji Apple Podcast in aplikaciji Spotify in jim poveš mogoče, zakaj je to pomembno? Seveda lahko ustvarim sporočilo za poslušalce in jih prosim, naj podprejo podcast tako, da ga ocenijo v aplikacijah Apple Podcasts in Spotify. Tukaj je primer sporočila. Pozdravljeni, poslušalci! Upam, da uživate v našem podcastu. Če bi si lahko vzeli trenutek in pustili oceno v aplikacijah Apple Podcasts ali Spotify, bi nam to veliko pomenilo. Ocene nam pomagajo našo epizodo predstaviti čim več ljudem in nam dajo vedeti, kaj naši poslušalci o njej menijo. Vaša podpora nam veliko pomeni in jo zares cenimo. Hvala! Pomembno je prositi za recenzije, saj so le te eden od načinov, na katerega lahko poslušalci podcast podprejo. Pomagajo povečati prepoznavnost, poleg tega pa dajejo dragocene povratne informacije za ustvarjalce. Podcasti z več ocenami imajo običajno večjo prepoznavnost na ustreznih platformah in je večja verjetnost, da jih bodo odkrili novi poslušalci. Poleg tega lahko recenzije ustvarjalcem podcasta pomagajo razumeti, kaj je všeč njihovim poslušalcem in česa bi radi videli več v prihodnosti. Ok, to je to. Hvala vam za pozornost in se vidimo v naslednji epizodi. Ciao.